V francoski prestolnici se je nedavno zaključil pariški teden iger, večdnevni sejem posvečen videoigram, ki že vrsto let poteka konec oktobra ali v začetku novembra. Ker je zanimanje za uporabo novih tehnologij in igranje videoiger veliko, so se pogovorov o različnih inovacijah in predvsem o večji dostopnosti omenjenega hobija letos udeležili tudi mnogi invalidi. Zame to predstavlja pobeg iz vsakdanjega življenja. V invalidnem vozičku se ne morem premikati, zato to predstavlja tudi urodje, s pomočjo katerega sem družaben. Kot so povedali udeleženci sejma, osebe s šibkejšimi mišicami pogosto potrebujejo zelo občutljive pripomočke, zato gre za opremo, ki je dražja in zahteva razvoj. V preteklih letih so se na trgu zato med drugim pojavili nekateri džojstiki, ki spominjajo na stikala za upravljanje invalidskih vozičkov. Nekateri ljubitelji iger, ki težko premikajo svoje okončine, pa se medtem zanašajo tudi na svoja usta. Tako lahko na primer z usti neposredno premikate celoten blok, da usmerite kamero ali premaknete miško. Potem so tu tri cevi, po katerih vdihnete ali izdihnete. Lahko združite dva ali tri cevi za izvajanje različnih funkcij, ki so odvisne od vdihov, izdihov in različnega pritiska, ki ga s tem ustvarja. Podjetja, ki se ukvarjajo z razvojem umetne inteligence, medtem preizkušajo tudi nove programe, ki bodo ljubiteljem tehnologije v prihodnosti morda omogočili, da bodo svoje like v videoigrah premikali kar s pomočjo kamer in obrazne mimike. Večina prilagojene opreme sicer še vedno temelji na nekoliko predelanih igranih ploščkih podjetij, ki proizvajajo najbolj priljubljene konzole. Prve rešitve so bile precej majhne. Proizvajalci konzol in igralnih ploščkov niso ponujali alternativ. Na to je prišlo do večjih napredkov s ploščkom podjetja Xbox. Svojo rešitev je ponudil tudi Nintendo. Letos potrpežljivo čakamo na nov, bolj dostopen plošček podjetja Sony. Vse te rešitve nam nudijo orodja, zaradi katerih je delo enostavnejše. Danes se trudimo, da bi razvili opremo, ki bo kompatibilna s temi različnimi rešitvami. Tako proizvajalci kot uporabniki prilagojenih igranih ploščkov namreč upajo, da se bodo pripomočki še naprej razvijali in da bodo video igre in ostale tehnologije, ki se marsikomu zdijo nekaj samoumevnega, v prihodnosti dostopne čim večjemu številu ljudi.